Bi rad zadev iPhone X ali vsaj vinjeto? Poglej ta video do konca. Šola preživetja z Jožetom. Prvi primer pasti Facebooka je tako imenovani sextortion. Najprej dobiš prošnjo od neznane punce. Potem malo četata in kar naenkrat ti predlaga, da gresta na videoklic. A veš, da se bosta videla. In beseda da besedo, ona se sleče in predlaga, da se še ti. Ti ubogaš, ker nisi reva. In naslednji dan dobiš mail, da bodo poslali tvoj odrasli video prijateljem, družini, sodelavcem. Vsem. Seveda, če ne plačaš. Punce ne se smejat. Tudi pri vas so podobne zgodbe. Dobiš prošnjo za prijateljstvo od neznanca. Skoraj pregovorno gre za vojaka ali zdravnika strtega srca na mirovni misiji, ki ti med klepetom zaupa, da rabi denar za otrokova zdravila. Taka skoraj filmska zgodba, a ne? Sam ni resnična. In potem nakazuješ, dokler lahko. In ko ne moreš več, se tudi dobri vojak ne javi več. Ja, če je nekaj na Facebooku, to še ne pomeni, da je resnično. Kar ne velja samo za profile ljudi in vsebino strani, ampak tudi za reklame. Ja, tudi lažne trgovine oglašujejo na Facebooku. In tako smo prišli do iPhona in vinjete. A poznate koga, ki je že zadel iPhone? Ne. Kaj pa vinjeto? Tudi ne. In tudi zdaj ne boste zadeli. Ne bo to šola. Šola preživetja. V najboljšem primeru lajkaš, deliš in z lažnimi nagradami časovnico smetiš. Če pa nagradna igra zahteva tudi tvojo telefonsko, si se morda celo včlanil v SMS klub. Kar seveda veš, ker si prebral drobni tisk. A ja ne bereš drobnega tiska? To pa lahko stane. Običajno je ne 20 evrov na mesec. Ampak brez skrbi, izveš, ko pride račun za telefon. Ključne 3. Prvič, ne se slačiti in ne nasedaj, če te neznanci prosijo za denar. Drugič, če je nekaj na Facebooku, ni nujno, da je legitimno. Velja za ljudi, strani in oglase. In tretjič, če sodeluješ pri nagradnih igrah, preberi drobni tisk, ker nebranje lahko stane. Kot vedno več informacij na varni na internetu.si, ta video lajkajte, delite in s tem naivnost vsaj malo omejite.